Lepo pozdravljeni. Danes smo se tukaj zbrali. Sva se zato, ker bi radi predstavili knjigo Prostovoljstvo v Sloveniji, psihološki pogledi in raziskave, ki je plod dela številnih avtorjev. In tukaj sva zgolj samo urednici. Sodelovali sva z študenti dveh generacij študija psihologije, ki so v seminarskem delu sistematično, analitično in poglobljeno raziskovali situacijo glede prostovoljstva v Sloveniji. Pravzaprav je bilo to za vse študente velik izziv, ker je bilo neke pregledne literature na tem področju malo, sploh pa v zadnjem obdobju. Kljub temu pa je to neka taka zelo aktualna tema, o kateri se marsikaj govori. Marsikatera tudi organizacija bi rada te stvari uvajala kot del družbene odgovornosti. Marsikdo že osebno pozna področje prostovoljstva kot osebna izkušnja. Tako da študenti so se lotili te raziskave z dveh zornih kotov. Pa morda, Katarina, najprej ti poveš, kako ta prvi del knjige nastajal. Torej, pisalo se je pred covidno leto 2019, jesen, ko mi imamo sicer seminarje pri predmetu psihologija dela v 3. letniku, 1. stopnje, v letnem semestru, ampak jeseni nekako z Evo oblikujemo zamisli, kaj bomo počeli v bistvu 2 letnikih, zaključek 1. stopnje, pa 1. letnik, pa 2. letnik 2. stopnje. No in takrat se je zgodila v Sloveniji ena velika zgodba, na katero smo zagotovo kot slovenski narod lahko zelo ponosni. To je tako imenovana Krisova zgodba oziroma zgodba društva Palčič Pomagalčič in vseh, ki so zelo hitro, v zelo kratkem času priskočili na pomoč za dečkovo zdravljenje v tujini. In z Evo sva se veliko pogovarjali, ko so te številke iz dneva v dan rasle, sredstev, ki smo jih nabrali, in verjetno je skoraj da sleherni od nas nekaj malega k temu prispeval, smo se tudi kot psihologi spraševali, kaj je k temu botrovalo, da je lahko ena taka zgodba ali pa tako mali deček spravil na noge celo Slovenijo. In od tod je tudi prišlo na zamisel, ker skušamo vsako leto pri teh seminarjih, ki jih počneva obe pri različnih predmetih, dati res aktualne teme, da lahko študentje svoje znanje aplicirajo, ker psihologija dela in organizacija je aplikativna smer psihologije, smo dejansko si domislili, kaj pa prostovoljstvo. In za piko na i, da je to prava smer, Eva, naj jo je spodbudil še današnji dekan. Res je. Ki je imel novoletni govor. Tako je, ja. Ki naj jo je zelo presunil, dotaknil, in nekako spodbudil, da se splača vlagati in iti preko svojih meja, včasih svojih naporov, da res naredimo nekaj dobrega za slovensko družbo. In poudaril našo vlogo ravno v tem, v širšem družbenem kontekstu, naša družbena odgovornost kot fakultete. In tisto leto smo potem 2020 začeli prvikrat sodelovati s Slovensko filantropijo. Takrat, ko so študentje tudi pripravljali in študentke prvi del te knjige, ki je sestavljen iz teoretičnih pregledov. Leto kasneje je pa Eva pri svojem predmetu v bistvu pa pri nekoliko študentih z več kompetencami, tudi raziskovalnimi, prostovoljstvo raziskovala v Sloveniji. In to je zgodba, od kje in zakaj ta knjiga. Ko pa smo jo zdaj ponovno prelistali, smo pa ugotovili, da je v bistvu res dobra. Da tako ta prvi del, kjer so študentje, sicer moramo povedati, da je to prostovoljni prispevki, študenti so imeli na izbiro in študentke, ali se bodo odločili za to, da objavijo knjigi, ker je to seveda dodatna obveznost. Kljub najinem mentorstvu se pač zavedamo, da to zahteva poseben trud. In ta prvi del, ki so teoretični pregledi, resnično tako dobro prikaže razvoj prostovoljstva skozi čas v Sloveniji in pa specifične psihološke teme, kako merimo zadovoljstvo, motivacijo za zadovoljstvo, neke psihosocialne posledice zadovoljstva,
potem kako pravzaprav sploh merimo fenomen prostovoljstva, kakšne so posledice prostovoljstva za posameznika, tako pozitivne kot tiste bolj negativne, in pa ta sodoben koncept korporativnega prostovoljstva. Te iste koncepte ste pa potem mi malo bolj podrobno raziskali, kaj se v Sloveniji trenutno dogaja, in tukaj lahko izpostavim sodelovanje z slovensko filantropijo, ki nam je priskočila, ki nam je res na stežaj odprla vrata in nam ponudila na voljo vse njihove prostovoljce, vsa njihova prostovoljska društva, ki so znotraj slovenske filantropije. Tako da so naši študenti z njihovo pomočjo zbrali preko nekaterih delih raziskave preko 800 udeležencev, kar se mi zdi kar reprezentativen vzorec za to raziskovalno področje. In na marsikaterem področju so potrdili stvari, ki so jih že v tujini ugotavljali, marsikje pa so se pokazale določene razlike. Tako da, ko razmišljamo o prostovoljstvu, se mi predvsem zdi to, da je prostovoljstvo zelo družbeno vpeto in da zelo težko neke raziskave, ki so bile narejene v Ameriki, primerjamo z našimi slovenskimi trenutnimi. Hkrati tudi zgodovinsko ali pa sociološko pogojeno, pa tudi politično in pa ekonomsko. Ne, če se spomniva v tej knjigi, mislim, da je predvsem, da je tudi ena raziskava pokazala, ne, da večja, ko je stopnja brezposelnosti, večja je aktivnost na področju prostovoljstva. Vendar hkrati ne, mora biti pa v družbi dovolj tistih, ki imajo, zato da lahko pomagajo. Ne. In to je verjetno ena taka, bom rekla, družbena nota ali pa družbeno opozorilo, družbeno odgovorno opozorilo, da bolj kot narašča potreba po prostovoljstvu ali pa bolj kot je prisotno na eni strani, to pomeni sicer, da se družbeno angažiramo iz različnih motivov, niso vedno altruistični, čeprav naj bi bili to tisti, ki naj bi definirali prostovoljstvo samo po sebi, ampak da bolj kot družba pač neenaka, bolj je potreba po tem fenomenu in več je dejansko je, ker nenazadnje se je že od samega razvoja prostovoljstva elitizem tisti, ki se najbolj tudi povezoval recimo s filantropsko dejavnostjo kot nekim predzačetkom prostovoljstva, kot tudi kolegice ugotavljajo v zgodovinskem pregledu. Jaz se pa prav sprašujem o tem korporativnem prostovoljstvu. Danes, ko imamo take 4 nivoje družbene odgovornosti in ta najvišji nivo je ta družbena odgovornost podjetij, ki jih imajo, in se mi zdi, da danes podjetja zelo iščejo, kako privabiti, kako obdržati zaposlene. In ena od možnosti je tudi, predvsem pri mlajši generaciji, poglejte, smo družbeno odgovorni, nekaj vračamo družbi, naši zaposleni, na primer, so prebarvali to pa to osnovno šolo, so morda uredili gredice pri nekem vrtcu. Ampak, če kritično pogledam rezultate te raziskave, zdi se mi, da vse ne gremo v pravi smeri. Začnemo prostovoljstvo razvijati mnogo prepozno. In če pogledamo ameriški sistem, po katerem se ne želim zgledovati, ampak včasih pa tudi imajo neke dobre prakse, pri njih že pri otrocih v vrtcu, v osnovni šoli, srednji šoli spodbujajo, je prostovoljska aktivnost del življenjepisa posameznika. In tudi vstop na najboljše univerze v Ameriki je možen zgolj pod pogojem, če je v tvojem CV-ju napisano, v katerih društvih si bil aktiven. In tukaj se mi zdi, da kot družba bi morali to miselnost spremeniti. In da mora tudi rezultat nekega tega neokapitalizma, kot odgovor tega neokapitalizma, pejmo nazaj k človeku, pejmo nazaj k tem osnovnim odnosom, v komunikacijo, pomoč, empatijo, pa smo spet nazaj na področju psihologije. Ja, ker problem seveda nastane, ko postane prostovoljstvo izključno instrumentalno motivirano. V tem kontekstu, da če bom prostovoljec, bom imel to v CV-ju, pa bom verjetneje dobil službo. Tako kot si upozorila, pa je ključno, da je
in to dejansko tudi raziskave potrjujejo, ne, tudi vztrajanje v prostovoljstvu kot neka taka motivacijska komponenta prostovoljstva se najmočneje povezuje ravno z altruističnim motivom, ne pa z motivom pomoči ali pa po nekih dosežkih ali pridobivanju znanj, širjenju socialne mreže v sklopu prostovoljstva, kar so lahko tudi nameni prostovoljstva, ne. Kar pa pomeni v bistvu ustvarja družbo že od samega začetka tako, kot si opisala, torej temelječo na nekih odnosih, kjer se vsi lahko dobro počutimo in kjer se medsebojno podpiramo. Niti ne bi uporabljala izraza pomagamo, ampak podpiramo, ne. Se asistiramo na neki skupni poti. Ker drugače se dogaja tudi to, kar se znotraj korporativnega prostovoljstva in se tudi lahko prebere, avtorji in avtorice ugotavljajo, da se prostovoljstvo potem zreducira znotraj korporativno prostovoljstvo kot na pa še neka dodatna obveznost, ki jo moram opraviti za podjetje. Še to. V smislu, da moram za to porabiti svoj čas, da moram za to porabiti svoje sredstva in da pravzaprav imam tabelo, v kateri moram v enem letu odkljukati toliko in toliko ur prostovoljnega dela, ne. Na ta način pa to spet sporoča nekaj drugega in ni namen korporativnega in pravzaprav ni pravi namen korporativnega prostovoljstva. Korporativno prostovoljstvo je takrat, kot to posameznik, kot zaposlen v neki družbi, stori nekaj za neko neprofitno organizacijo, najpogosteje ali pa tudi ne, na nek čisto neformalen način, pomaga nekomu, vendar v času, ki ga bi sicer namenjal svoji službi in za tisti denar oziroma, da za to ne prejme čisto nič manj mesečnega plačila, ne. Problem seveda nastopi tudi pri korporativnem prostovoljstvu, ko se podjetja, ne, in to tudi avtorji in avtorice opozarjajo, na primer podjetje, ki se ukvarja, na pamet govorim, z naftno industrijo, pa se potem aktivira za čiščenje oljnega madeža nekje, a ne. Torej, temu pravijo in lepo uporabljajo izraz kolegice, ko so pripravljale pregled literature in so se znašle pri prevodu, v bistvu neko tako neiskreno prostovoljstvo, kjer pravzaprav skušamo prikazati podjetje kot družbeno odgovorno ravno na tistem področju, kjer delamo družbi največjo škodo. To je pa ena taka hipokrizija, ne, kjer je verjetno spet ena taka maska, kjer se prostovoljstvo lahko izkoristi v neprave namene in tudi nečedne namene. Si pa omenila, ne, zelo luštno meni poglavje, pregledno, zgodovinski pregled prostovoljstva, pa bi se samo ustavila morda tukaj za naše gledalce, poslušalce na področju, kaj pa prostovoljstvo, sodobno prostovoljstvo, prostovoljstvo v prihodnosti. Predvsem se mi zdi, da tukaj včasih je bilo prostovoljstvo predvsem na lokalni ravni, da zdaj gremo malo bolj globalne stvari pogledati, da je zelo odvisno od nekega političnega sistema, kot si ti rekla, tega ravnovesja v moči. Drugače pa en tak lušten primer se mi zdi sodobnega prostovoljstva je na primer, kako nastaja Wikipedija. Na primer, vsak nekako prostovoljno pomaga, ampak marsikateri pojem, ko tipkaš noter na Wikipediji, nastav tudi izpod prstov tipk, na primer naših študentov, ali pa študentov na oddelku za slovenistiko. In tudi nekdo, ki je tam administrator na Wikipediji, tudi on je prostovoljc. In prostovoljno to ureja, ja. To so take spletne oblike prostovoljstva oziroma vse tisto, kar počnemo zato, da je koristno za družbo, pa se mogoče ne pomeni, da se fizično nekam odpravimo, ne. Torej, ravno to daljava, ne, in vedno večji mednarodni doseg so značilnosti tega prostovoljstva v sodobnem času, ne. Pa tudi sicer, recimo v primerjavi s preteklostjo je včasih bilo prostovoljstvo resnično bolj elitno, ali pa vezano na neko specifično organizacijo toliko bolj, bodisi religiozno ali pa ne. Danes je pa v bistvu se ne omejuje na specifične skupine ljudi, ki postanejo prostovoljci. Včasih je recimo, kar ugotavljajo avtorice, a ne, ni bilo značilno, da so recimo osebe z oviranostmi sodelovali kot prostovoljci, pa so bili navadno prejemniki pomoči. Danes se pa to povsem obrača, ne. Vse skupine ljudi, neodvisno na starost, spol, so danes lahko prostovoljci. In to je en tak, bom rekla,
velik napredek in elitizem je tudi danes dejansko omejen samo na specifične organizacije, ki se s tem tudi dejansko po svojem poslanstvu ukvarjajo. Ne. Bi pa jaz tukaj upozorila še na en problem v naši družbi, da lahko to prostovoljstvo tudi z nekim takim nepravnih oblik dela oziroma kot neko tako prekarne oblike dela, da marsikateri delodajalec ali pa neka organizacija ne želi izkoristiti, ne želi plačati nekoga, pa prav si bomo naše prostovoljce izkoristiti za to področje, ali to na področju morda zdravstva, šolstva, kjer bi stvari bile lahko drugače urejene, tako da tudi prostovoljstvo ima tudi temne plati, tako bom rekla z družbenega vidika, kot pa tudi z vidika posameznika, ker ponavadi ravno danes, ko sem se pripravljala na tole naše srečanje, sem brala poglavje tudi o temnih plateh prostovoljstva in raziskave kažejo, da predvsem so raziskovalci vedno raziskovali, pa zelo pogosto samo pozitivne vidike. In tukaj se mi zdi, da so avtorji tudi eno tako luštno SWOT analizo naredili, kaj so prednosti, priložnosti, kaj pa so tudi neke pomanjkljivosti oziroma neke stvari, o katerih pa se toliko ne govori, toliko ne raziskuje, kot je na primer lahko nek strah, anksioznost, velika obremenitev, lahko morda tudi čustvena izčrpanost, če ni človek dovolj pripravljen. Ja, to je še posebno takrat, ko ljudje pravzaprav kot prostovoljci nadomeščajo nekoga oziroma nek segment, neko stroko, ki bi bila lahko, ki je seveda kot stroka usposobljena tekom študija, pripravljena na soočanje s temi raznovrstnimi delovnimi stresi, govorim predvsem, ko gre za čustveno prostovoljsko delo, pomoč recimo tudi umirajočim, potem pomoč v nekih katastrofah, nesrečah, vojnah in tako naprej. COVID primer, na primer, po moje prostovoljcev je bilo veliko v času COVID-a, rečemo v kakšnih bolnicah, domovih za starejše občane, ko niso imeli stika. In tukaj se mi so tudi lahko te prostovoljci doživljali res stiske. So pa morali nastopiti zato, ker enostavno sistem ni funkcioniral in tle je tudi nova zanka družbena, da prostovoljstvo raste nažalost tudi takrat po določenih socialnih, družbenih, zdravstvenih, kulturnih, športnih vidikov delovanja družbe ne zmoremo pokriti zaradi, pomanjkanja sredstev oziroma ljudi, ki bi se z določeno temo ukvarjali. In potem seveda zaradi neustrezne usposobljenosti, preveč ur dela tudi v povezavi s tem, lahko nastopi tudi izgorelost, kar seveda ugotavljajo in še posebno pri čustvenem delu. Sicer pa so večinoma vseeno nakazane neke pozitivne, v bistvu pozitivni vidiki, psihološki, psihosocialni, ukvarjanja s prostovoljstvom. Na vseh nivojih, in na osebnem nivoju, in na družbenem, in tudi rečemo, če pogledamo v organizacijah delovnih, so prostovoljci, ki delajo tudi prostovoljno, so bolj zavzeti, bolj pripadni, organizacije lažje privabijo nove kandidate, tako da plusov je zelo veliko. Ampak tukaj bi jaz morda odprla še področje mentorstva. Meni je zelo bilo všeč poglavje o mentorstvu, ker je pokazalo statistično pomembne razlike med prostovoljci, ki so imeli mentorja in tistimi, ki ga niso imeli. In tukaj se mi zdi, da včasih v prostovoljnih organizacijah mi smo raziskovali, kako privabljajo, kako selekcijski postopki potekajo in ugotovili sva, da je še možnost za izboljšanje, ampak na tem mentorskem nivoju se mi zdi pa, da so kar uspešni, in da bi morda veljalo več energije, sistematično, ko pride nekdo noter, ko rečemo tako organizacijsko uglaševanje, da je mentor res tisti, ki lahko stoji potem prostovoljcu ali pa prostovoljki ob strani in ga spremlja. In tudi rečemo, ko pride do nekih takih morda negativnih izkušenj, da jih lahko sproti skomuniciraš, da mu sproti nudiš neko lahko oporo. Tako da te organizacije morajo danes, če želijo vse to nuditi, pravzaprav biti že kar zelo formalno organizirane, strukturirane s procesi, ki so zelo podobni vsem ostalim formalnim organizacijam, bodisi javnim, bodisi zasebnim. To je tudi ena od takih stvari, ker je recimo zelo zanimivo, da avtorice, kolegice pišejo, zakaj, čemu potrebujemo dobro opredelitev prostovoljstva.
In izhajajo pri tem ravno iz tega razlike v opredelitvi prostovoljstva med kolektivističnimi in individualističnimi družbami. In ta ključen vidik razlike je ravno to, ne, da v kolektivističnih družbah, kolektivističnih predvsem mišljeno z vidika institucionalnega kolektivizma, prevladuje več oziroma več neformalnega prostovoljstva. Torej, bi lahko rekli v jeziku zahodnih kultur, da so mogoče motivi nekoliko bolj samo po sebi altruistični ali samo po sebi umevni, čutimo dolžnost ravnati, pomagati drugemu. Medtem ko bolj v individualističnih, pa je organizacija prostovoljstva zelo podobna formalnim organizacijam, javnim, zasebnim organizacijam in ne nevladnim organizacijam oziroma društvom, kar pravzaprav pomeni, da preslikamo tudi v tako, bom rekla, spontano, altruistično dejavnost, zelo hitro elemente menedžmenta, podjetništva, ciljne usmerjenosti in tako dalje. Ni to nujno slabo. Pove pa, da so pristopi k prostovoljstvu v različnih okoljih različni. Tukaj si podprla še eno stvar, morda gremo čisto na tak slovensko izrazoslovje, prostovoljno in prostovoljsko delo, ker si ravno kar zdaj omenila in jaz vidim usporednico s tem, kar si ti rekla. To pomeni, da prostovoljno delo, to pomeni, da ni sistematično organizirano. To pomeni, da jaz nekaj prostovoljno nekaj naredim, neka prostovoljska aktivnost je pa, ki je organizirana. Drži. Ja, se očitno smo potrebovali v jeziku in v tem individualistični družbi, je več tega prostovoljskih aktivnostih, kot pa prostovoljnih. So drugačne, ja. In imamo zato svoj izraz. Ampak vseeno mogoče še malo nazaj k pozitivnim učinkom. Zakaj, na primer, misliš, da ljudje, recimo raziskave, kažejo, da pri korporativnem prostovoljstvu, če so ljudje udeleženi, zakaj občutijo večji smisel dela? Jaz mislim, da danes nam manjka povezovanje in da je včasih dobro, da se tudi vidimo izven teh zidov, da se srečamo, da morda tudi najbolj sproščeno zadihamo in da se spoznamo sodelavko, sodelavca v drugi luči. In da ko nam je težko, ko pridemo nazaj na delovno mesto, da se spomnimo tistih prijetnih trenutkov, ko smo nekomu pomagali. Da smo naredili nekaj pomembnega, nekaj dobrega. To hkrati se jim pa tudi zdi, da veliko ljudi danes, tudi mladih, ki jih ne bom podcenjevala, išče organizacije, ki so podobne njihovim osebnim vrednotam. To pomeni, tudi te organizacijske vrednote. Jaz se spomnim, kot mlada iskalka kadrov, to pomeni, da to je bilo 20 let nazaj, je prišel do mene nek kandidat in je rekel, veste, jaz želim iti pa v Krko. Zakaj pa v Krko, ker imamo farmacevtskih družb veliko v Sloveniji, ker imajo oni pevski zbor. To pomeni ne zaradi plače, ne zaradi ugleda, ampak neke druge dejavnosti, ki ni povezana direktno z delom, ampak to je tisto, kar nekako vzbudi čustva. In teh čustev včasih pri delu premalo. In zdi se mi, da pri prostovoljnem delu, da zelo hitro, v glavnem, kot kažejo raziskave, so prostovoljna dela povezana z delo z ljudmi. Manj je teh delov z neko storitev, z nekimi predmeti, kot na primer morda prevažanje hrane ali karkoli drugega. In čim da so delo z ljudmi, gremo v nek odnos. In v tem odnosu se vzpostavijo neke čustva, ki pa so pozitivna, ker nekomu nekaj pomagamo, nekdo nam je hvaležen. In hkrati še ena stvar se mi zdi, da smo ljudje postajamo zelo osamljeni. In se sami zapiramo v svoje mehurčke, ne da nas država zapira. In v tem mehurčku smo tudi željni medosebnih odnosov. In prostovoljstvo nam spet lahko da nekdo, ki je samski, nekdo, ki je oduvel, nekdo, ki ne more imeti ali pa si ne želi imeti otrok. Morda je lahko to neka druga dejavnost, ki ga lahko polni in mu prinaša bistvo življenja. In potem tudi zaradi tega ostajaš pri delodajalcu. Tukaj se mi zdi, da gre za en tak zelo kompleksen sociološki in psihološki pa tudi ekonomski fenomen, ker kot pišejo v knjigi avtorji, da tudi podjetja, ki imajo višje razvite korporativno prostovoljstvo, je tudi dobiček višji.
Ne, zanimivo, jaz mislim, Pa zagotovo ne zgolj izključno iz naslova družbenega ugleda, ali pa ugleda, ki izhaja iz naslova družbene odgovornosti podjetja, ker to ne se da relativno hitro pogruntati, da gre zgolj za, bom rekla, marketinško potezo, ali pa gre za neko iskrenost. Ne? In meni je zelo zanimivo v knjigi, ko avtorji pišejo, da je prostovoljstvo razvito predvsem v zelo majhnih organizacijah in v velikih, ne pa tudi v srednjih. Ja. In ne bomo vsega razkrili, ampak meni je ful zanimivo interpretacijo to, da v srednjih je ponovadi največje srednjih podjetij. To pomeni, da je med njimi največja konkurenca, da imajo največ dela, oni se morajo boriti, da obstanejo na trgu in so v bolj produktivnost, v razvoj. V cilj je razvoj, medtem ko so majhna. So pa vpeta bolj v lokalno skupnost, so bolj, tudi ponovadi manjši, so lastniki, so individualni lastniki in lažje pomagajo, lažje nekoga pristopiš in večja ta povezanost. In pa velika podjetja, na drugi strani starejša podjetja, ne, ki pa imajo potem tudi želijo neko družbeno odgovornost ali privabljati kadre ali graditi neko svojo blagovno znamko. Dovolj ljudi imajo, da podpirajo ta sistem prostovoljnega udejstvovanja. Ne? To pa res. To se mi zdi pa, da, ko rečemo prostovoljno delo, ni tako enostavno, kot zgleda. Ne? Bomo nekaj organizirali. Tukaj vse rabimo človeka, ki za to poskrbi. Ja. In predvsem, če se podjetja to loteva, da to, kot kažejo raziskave in tudi to, kar so avtorji, avtorice, kolegi, kolegice ugotovili, da je res to na neki prostovoljni bazi, da poteka v delovnem času, da se sredstva za to namenjajo seveda izključno strani podjetja oziroma organizacije in da so ti prostovoljci tudi prepoznani, ne? Kar pomeni, da gre seveda tudi za neke motive, ki se nanašajo na to, da te potem nekdo pohvali, prepozna oziroma prepozna tvoj vložek pri tem. Veš, kaj bi rekla, dajva še reči morda za konec vloga nas psihologov. Ker se mi zdi, da smo psihologi tole knjigo pisali, da smo psihologi o tem razmišljali. Kaj bi rekla, kaj se ti zdi, da je tista največja dodana vrednost? Kje lahko smo vse aktivni na področju prostovoljstva? Jaz danes dopoldne sem imela s kolegico z oddelka eno tako pomembno debato, v katero smer bo sploh psihologija šla v bodoče. Verjetno sta ene take dve poti, ki se da dokazujeta, torej nevroznanstvena v eno smer, druga smer pa gre, tudi se pojavljajo nove, kot na primer nova psihološka teorija dela, ki se zelo povezuje s sociološkimi teorijami dela, da ne v to smer, bom rekla, družbene odgovornosti oziroma izstopa zgolj iz fokusa posameznika in bolj usmeritev na fokus posameznika v interakciji, v konkretno posameznikovem kontekstu delovanja, torej v okolju, ki je za njega tipičen. In v katerem lahko ne nazadnje odpovedo neke strategije, ki jih sicer rečemo, da so klasično adaptivne za spoprijemanje s stresom, vendar v posameznikovi konkretni situaciji pa ne morajo biti. Tukaj mislim brezposelnost, sočasno odplačevanje posojila in tako naprej. Zelo težko, lahko se usmerimo v problem, in se ljudje usmerijo v problem, ampak žal ni nekih dejavnikov, takih pozitivnih dejansko ne obstaja objektivno, da bi se lahko z lahkoto iz te situacije ali pa zgolj samo dejavnostjo iz te situacije izvili. In jaz mislim, da je vloga psihologije tudi v bodoče, da se ukvarja morda tudi še bolj s takimi fenomeni, tudi, bom rekla, interdisciplinarno, v povezavi z drugimi znanostmi, kar vseeno naš pristop je neomejen in predvsem na posameznika pretežno usmerjen. Vsekakor pa, bom rekla, tako kot stroka, preidimo ta prag, gremo nekoliko čez, poglejmo malo čez. Po drugi strani, čisto v praksi, pa je psihologija seveda zelo dobro, če tudi noter so raziskave psihologi kot prostovoljci, pa psihologi, tisti, ki prostovoljnim organizacijam pomagajo. V tem smislu, da bodisi tako pri privlačenju, pri izbiri
pri uvajanju prostovoljcev, predvsem pa morda tudi pri nudenju, bom rekla, supervizije, intervizije in drugih pristopov. Predvsem pa je fajn, da tudi mi znamo res to svoje znanja pomagati za širše družbeno dobro, tako da smo tudi sami v bistvu se obujemo v čevlje prostovoljcev, ne? Torej, da se preizkusimo tudi v tem. Ne vem, bi me dopolnila. Ne. Viš kaj, razmišljam samo še to naprej, da en tak velik izziv se mi zdi obdržati prostovoljce. A ne? Ker če gledava z altruističnega vidika, sem pripravljena pomagati, ampak potem nimam časa. Ali pa, sem dosegla, vidim, nič novega ni, ali pa imam eno neprijetno izkušnjo. Pa bom nehal, ker ni potrebno. Tako je, ne. In zdaj tukaj se mi zdi, se odpira še eno tako veliko področje, ne, kako zadržati. Tudi rečemo, če smo gledali v knjigi, pravijo tam nekje, naši študenti so delali raziskavo, 1 do 2 na teden počneš, ne več kot 5 let neko aktivnost, kar je veliko 5 let, a ne. In tudi 1 do 2 na teden ni malo. Tako je, ne. Ampak kljub temu se mi zdi, da ni lahko prostovoljcev dobiti. Da tudi te klasični oglaševanje v časopisu in televiziji, pridite, darujte kri, a ne, da ne funkcionira več. Taka najbolj osnovna, za katero si še celo nagrajena. Ja. In tukaj se mi zdi, da je tukaj en tak velik izziv, da gledava v prihodnost, a ne, kako motivirati, kako jih privabiti, da so to družbena omrežja. Pravijo od ust do ust, ne. Meni je pa ful všeč na tej besedni postaji, tako je. Najpogosteje jih pridobivajo ravno od ust do ust, ne. To je tisto najpogostejše. Vzporedno, ko zastavljaš to vprašanje, na katero bi lahko psihologi odgovorili, se mi nenehno plete po glavi, ne, Facebook, pa družbena omrežja, pa tako naprej, ne. Recimo to je tak sodoben pristop k oglaševanju, ki tudi pripomore, ne. Hkrati pa, ne, kolikokrat se spomnim, nekdo naredi neko dobro delo, nekaj, ne vem, nekaj res tako prostovoljno opravi in se potem na koncu zadovoljno fotografira in napiše, kaj je storil in potem zbira všečke oziroma lajke in spet človek razmišlja, da saj je to dejansko tako zelo instrumentalno. Ja. Tako da, mogoče, jaz mislim, da nasploh je, kam bo šlo to prostovoljstvo, je verjetno odvisno, kam bo šla družba naprej, naša, po kateri poti se bomo odločili iti, ker se odločamo sami, čeprav se zdi, da včasih ne, ampak v bistvu se. Če bomo uspeli, ne, nekako se zavezati k razvoju nekih egalitarnih vrednot, in to so neke take vrednote, ki spodbujajo prostovoljstvo, tudi na altruističnih motivih, potem bo verjetno to postalo samoumevno, kot si začela. Torej, ko bomo v vrtcu skrbeli za dobre odnose, ko bomo pač sprejemali neke razlike in se poskušali vedno vprašati, kaj s tem, ko nekaj naredim, povzročim pri drugemu. Tako da zdaj lahko rešujemo stvari izrazito instrumentalno, z nagrajevanjem, spodbujanjem, v smislu obveščanja in tako naprej. Koliko časa pa na ta način, kot vemo iz teorije motivacij, oziroma kaj več moramo vse ponujati ljudem, da pri tem vztrajajo, pri takem načinu motivacije, pa je spet drugo vprašanje. Ja, in zdaj mislim na današnjo vzgojo, a ne, že marsikateri starš pravi otroku, ga nagradi, če pospravi za seboj, če pospravi svojo sobo, dobi denar, a ne, in se mi zdi tudi že v domačem okolju. Ali pa ga celo fotografira na Facebook in ga pohvali preko Facebooka, da je pospravil svojo sobo. In kam to gre? Toliko z najine strani, hvala lepa za povabilo. Knjiga je dostopna tudi v e-obliki ali pa v vseh večjih knjigarnah po Sloveniji in pa na Filozofski fakulteti. Mislim, da smo naredili neko tako zaključeno celoto in tukaj bi na tem mestu se zahvalila tudi vsem avtoricam in pa avtorjem,
ki so vztrajali, ki so prepoznali priložnost in upam, da so tudi oni ponosni na tale izdelek. Zagotovo. Hvala.